Vse več Slovencev služi na Etsyju, ki je ena izmed vodilnih spletnih trgovin na svetu. In da bi uspelo tudi vam, pripravljam ekskluzivni, brezplačni webinar za eno najbolj uspešnih Slovenk na tem področju. Sem Kaja in na ekskluzivno vabilo Žana ti bom brezplačno razkrila, kako mi je uspelo dobro zaslužiti na Etsyju in kako lahko uspe tudi tebi. Klikni spodaj.